Dober dan, pozdravljeni v Delovnem podkastu o politiki, z vami sva Barbara Žen in Suzana Kos. Tokratna epizoda pa sodi tudi v projekt Evropa izbira, v katerem bomo novinarji Dela spremljali, analizirali in tudi poročali o evropskih volitvah. Projekt sofinancira Evropski parlament, ampak to nikakor ne vpliva na vsebino oziroma izbiro naših gostov. Z nami sta v studiu Delove medijske hiše tokrat dva nekdanja evropska poslanca, Mojca Kleva Kekuš in Lojze Peterle. Hvala, ker ste se odzvali našemu vabilu. Pa bi mogoče začeli gospod Peterle z vprašanjem. Vi ste oddelili dva mandata evropskega poslanca. Med dama rekorder, med evropskimi poslanci kar 9 mandatov. Tega nisem preverjala, to je pač rekel eden od sogovornikov, ko smo se pripravljali na ta podcast. Je za to razlog, da se v Bruselj lahko bolj uveljavijo izkušeni poslanci, dejansko te senioritete nekaj štejejo, ali ni to relevantno? Ja, številke so zelo jasne. Recimo Nemčija, ki ni edina, ki da veliko na svoj status v Evropski zvezi in na svoje predstavnike v Evropskem parlamentu, dela izrazito na, ne bi rekel na senioratu, ampak na dolgoživih poslancih, bi rekel. Elmar Brok je bil tam 40 let, Hans Gert Pöttering, mislim, da je bil tudi 40 let, Wieland bo mogoče v tem mandatu 40 let in je bil tudi 3-krat že podpredsednik Evropskega parlamenta. Jaz trdim na podlagi moje izkušnje, da šele po 3 mandatih sem lahko rekel, zdaj pa vem, kako vse to deluje, kaj se dogaja pred sprednjimi vrati, kaj se dogaja zadaj, kaj se dogaja v najnižjih letih, ne? Ob 4 zjutraj, recimo, na kakšnem zastopstvu, kakšne dežele. Ste znali najti brez težav tudi svoj poštni predal, ker to nam je bilo rečeno, da ko se prvič pojaviš v Evropskem parlamentu, je teh poštnih predalov več kot 700, tako da so že poslanci izgubljeni, že tako je na začetku že pri tej zadevi. Tistega niti ni tako težko najti, ampak drugače bi pa rekel, da redko, recimo Berlusconi se je odločil, da gre kandidirati na evropske volitve in je tudi uspel še en drug predsednik stranke, drugače pa lete Merklova, Macron, tudi Orban, ne gredo na kandidirati na evropske volitve, ker delajo posebej na profilirani evropski ekipi. Če vsakič drugega pošliš gor, se bo preprosto težko znašel. Jaz mislim, da kontinuiteta dela, nabiranje izkušenj je zadeva, ki potem tudi daje politične rezultate. Zdi se, da v Sloveniji ne stavimo tukaj na to kontinuiteto. Je mogoče tudi to razlog, da se slovenski evropski poslanci redko pravzaprav jasno profilirajo, uveljavijo tudi v Bruslju? Nekaj jih sicer bilo. Ja, jaz imam mogoče nasprotno mnenje z gospodom Peterletom. Jaz sama vedno zagovarjam 2 mandata. Jaz mislim pač, da v politiki imaš svoj trenutek in da se postaviš na evropsko agendo lahko z eno dobro temo, z eno politično dobro temo, ki je navezana tudi na to, kako v svoji državi, kaj je aktualno in kaj je zanimivo. Glede naših nacionalnih pa konkretno za Slovenijo, ja, mogoče je res ta občutek, da nima vsem, ampak nas je res samo 8-9, ne 9 z novim mandatom, tako da res težko prodreš, ampak imava oba tako izkušnjo, da se lahko pohvalimo s kakimi temami, ko smo prišli v čisto vse, ne samo nacionalne, ampak evropske medije in res mislim, da če si želiš, če govoriš jezike, to moramo tudi poudariti. Veliko stvari se zgodi izven dvoran, kjer so tolmači in prevajalci, tako da potrebno je biti komunikativen, se znajti, biti evropeist, z tega nam nikoli nehala ponavljati, da v evroskeptik v Evropskem parlamentu nima ravno veliko možnosti, da izrazi svoje stališče oziroma jih ima na sejah, ampak veliko se pa dogovoriš tudi na hodnikih. Se pravi, število mandatov se da nadoknaditi tudi z delovno vnemo. Ja, mislim, da ja, in z dobrimi temami, ki jih pripelješ na politični parket. Jaz bi rekel, da sta 2 vrsti poslanci. Tisti, ki iščejo druge, da bi se spoznali, pa tiste, ki jih drugi iščejo, da bi jim kaj povedali. In to slednje dobiš z več mandati. Gospod Peterle, na nek način ste v svojem prvem odgovoru
Že načeli to vprašanje, ki je namenjeno vam. V Sloveniji se bo letos očitno zgodilo to, da bo NSi, vaša stranka, v bistvu v Evropski parlament na listo uvrstila vse svoje najpomembnejše ljudi v Sloveniji. Nekako ste bili kritični do tega, a ne? Seveda imajo stranki na telesa pravico ravnati tako ali drugače, v vsakem primeru pa je treba vedeti, kakšne posledice to prinaša. Ne? Jaz mislim, da se preslikava nacionalnega vrha na evropsko listo izpostavlja komentarjem, ki jih že poznamo na socialnih omrežjih. Ne? In jih ne bi tukaj ponavljal. Jaz bom spoštoval, kar bodo organi demokratično sprejeli. V procesu, ki pa še ni zaključen, sem pa čutil potrebo, da povem moje mnenje. In ker na tej klauzuri nisem bil, sem in je bilo moje ime lansirano na nenavaden način, in jaz nisem bil kandidat oziroma skratka tudi nisem kandidat, sem pač tudi na ta način se izrazil, da so zadeve jasne. Ne. Jaz bi si želel, ker vem, da ima Nova Slovenija dovolj profiliranih ljudi za evropski parket, da bi seveda se nacionalna ekipa ukvarjala z zadevami tle, ne, da bi pa ta druga evropska ekipa seveda delala na evropski ravni. Jaz pa sem tudi to dal jasno in javno vedeti, da me bolj zanima, ali smo sposobni narediti skupno listo s Slovensko ljudsko stranko. Z tega vidika ni še nič zamujenega, dokler ni dogovora, za katerega se trudim. Mene čudi seveda, da stranke želijo vzbujati pozornost s svojimi izjavami in imeni in tako naprej. Jaz mislim, da bilo najbolj pametno. Spravi, dopuščate še možnost, da se to zgodi? Vsekakor dopušča možnost, ker ima ta obe stranki tudi preko formalne podlage za to. So bili sprejeti neki sklepi, ki vodstvu omogočajo oziroma jim dajo podlago za to, da se pogovarjajo o skupni listi. Pa se vam ne zdi, da SLS mogoče vse bolj odhaja proti SDS oziroma mogoče proti njihovemu poslancu Anžetu Logarju, sploh glede na to, da je zdaj znano, da ima Anže Logar pravzaprav te stavbi pisarno na istem hodniku. Platforma še drugače. Ja, to je zdaj ena taka zanimiva, breku, lokacijska determinanta, če tako rečem. No, lažje se je pogovarjati, če samo zid med dvema pisarnama. Ampak Anže Logar je rekel, in ga imam za resnega človeka, da na evropske volitve ne gre, kar mislim, da pomeni določeno olajšanje tako za Novo Slovenijo kot za SLS, glede na to, kakšne so bile številke in kako se je volilo na predsedniških volitvah. Ne. On bo seveda se izrazil, mislim, ne bo ostal tiho glede evropskih volitev in glede na to, kako stoji v javnem mnenju, njegov glas ne bo nepomemben. Tukaj le imamo zdaj še Pavle Rupar, prihaja z upokojenci konec tedna, tako da jaz mislim, da bo še zanimivo, ampak ne glede na vse to, jaz menim, da lahko veliko bolj nagovorimo ljudi z eno skupno listo, kot da tako programsko sorodne stranke nastopajo z dvemi. In sem pa samo dodala, da socialni demokrati smo imeli to izkušnjo, ne, ko je predsednik Borut Pahor se postavil na zadnjo mesto na evropski listi in je bil potem izvoljen in v bistvu dejansko vodil stranko iz Bruslja in se je kar čutilo njegov manko v Ljubljani in v nacionalni politiki. No, tako da iz te izkušnje si predstavljam, da verjetno ni najbolj smiselno celo svoje vodstvo postaviti v vrh evropske liste. In ja, v bistvu nacionalna politika je kar različna od tega, kar se na mednarodni ravni dogaja in ponavadi vsaka stranka ima ljudi, ki se ukvarjajo bolj z zunanjo politiko kot z notranjo in ima smisel imeti potem take ljudi na evropski listi. Pa ste kdaj tudi v SD čutili to, da se pravzaprav mogoče v Sloveniji z uvrstitjo na listo nagrajuje pravzaprav
posameznike v stranki, tisti, ki so bližje vodstvu, ja, tudi v SD-ju, tudi na nacionalnih volitvah, na lokalnih mogoče ne, ker tam moraš bolj prepričati ljudi, da sploh kandidirajo, ampak tudi na nacionalnih volitvah, ja, so to tudi nagrade za dobro pravilno delo znotraj stranke. Se moram strinjati z Levico. Kaj mislite, kaj bodo osrednje teme tokratnih evropskih volitev zgleda? Tako vsaj po anketah enih oziroma študijih politoloških, eno smo objavili tudi v Delu ta teden, da ne bo več toliko delitve levo-desno ali pa mogoče posredno prek pač tem, ki jih stranke nagovarjajo, poleg migracij, zelenega prehoda, tudi evropskega načina življenja. Gospa Kleva. Jaz bi dala vse te teme, ampak mogoče drugi vrstni red. Po mojem nižji standard življenja, ki ga čutimo v Evropski uniji po vseh konfliktih, ki se dogajajo od COVID-a do mednarodnih vojn in do mednarodnih konfliktov, bi si želela, da bi bila to prva tema. S tem, da v to gledam malo širše kot samo draginja oziroma standard življenja, od višjih, tako, če gledam življenjsko obdobje, od vrtca do doma upokojencev, do tega, kako vsi mi živimo v tej Evropski uniji in bi si želela, da bi Evropska unija se začela bolj ukvarjati s tem, da nam dvigne nivo življenjskega standarda, ki smo ga poznali pred COVID-om in pred vsemi temi krizami in da bi bila mogoče malo bolj odprta za to samo skrbo, pa to mislim reči spet v splošnem smislu, od samo skrbe s prehrano do samo skrbe, da nas vsaka vojna, vsaki konflikt, ki se zgodi na svetu, globalni ravni, ne prizadene tako, kot nas je v zadnjih letih. No, te dve temi bi jaz dala in tretja pa sigurno zeleni prehod, ampak spet, to mislim, od zadnje cestice in avtobusa v najmanjši občini v Sloveniji do zelenega prehoda, kaj bomo počeli z obnovljivimi viri energije in jedrsko energijo, na primer. Ampak je zanimivo, ne vem, če ste video prebrala rezultate te politološke študije, ta kaže, da so vprašanja, ki so pomembna za ljudi v zvezi z evropskimi volitvami, zelo različna po državah. Recimo v Nemčiji je priseljevanje, v Italiji portugalski gospodarska situacija, ne spomnim se, kaj je bilo pač... Severno pa energetiko, pač ja. Od omenjene energije. Ja. Jaz mislim, da se bo težišče v programskih razpravah preneslo močno na vprašanje zelenega prehoda, glede na to, kar se je zgodilo v Dubaju na Kopu, kjer ta, bi rekel, strateško in v marsičem tudi idealistično zastavljena smer zelenim prehodom na nek način ni dobila potrditve. Po drugi strani vemo, da nikoli nismo še tukaj fosilni goriv pokoril kot v zadnji sezoni in upoštevati je treba tudi to, da vse, kar počnemo, košta, bi rekel, financiranje, podpore Ukrajini zahteva debele milijarde, zeleni prehod zahteva po izvedbeni strani tudi veliki investicij, predvsem pa zahteva zelo koordinirano, bi rekel, sinhronizirano Evropo. Ne moreš imeti Švedske polne električnih polnilnic in pa čakvati, da bo šel Šved na naše morje, če do morja ne bo imel kje tankati več. Zdaj zelo po domače razlagam zadeve in jaz spremljam zelo natančno, kaj industrija razmišlja o tem in industrija je opozarjala tudi Evropsko komisijo na izvedbeni in stroškovni vidik, ne, in tudi na to sinhronost. Ne. Torej to mrežo, ali bo šlo v elektriko, ali bo šlo bolj v vodik, vodik zdaj postaja vodilno geslo, če tako rečem, ali vodilna linija. Evropska komisija je pred parimi tedni odobrila 65 močnih vodikovih projektov. Skratka, v tem energetskem sem in tja bo treba, pravim, če gremo bolj v elektriko ali bolj vodik, bo treba enotno poskrbeti za enotnost glede infrastrukturne opremljenosti. Ne? Če ne bodo še lepo, bodo ljudje jezni, če se zanj sem z enim govoril, rekel, od Graca do Zagreba
nimaš vodikove postaje, ne moreš polniti, recimo. Tako da migracije bodo ostale stalnica, sem prepričan, ampak zdaj bo treba, lejte, bi še kakšno besedo rekel o tem zelenem prehodu. Zdaj smo šli zelo z cilji, kaj do leta 30, 35, 50. Ne? Ampak ta izvedbena stran, bi jaz rekel, mečken šepa, ne? In zdaj je tudi vprašanje, ali lahko ekipa z gospod Uršo von der Leyen na čelu, ki je zdaj prišla v to zagato, če tako rečem, ko bo treba korigirati določene cilje in določene strategije, ali lahko zdaj to ista ekipa obrne drgam. Ne? To so zdaj debate po političnih skupinah, ne? In nimamo situacije, v kateri bi zdaj, reku, lahko računali na velike pospeške v smeri, kot je gospa Kleva rekla, ne, ljudje seveda želijo, da bi v tej Evropi nekaj imeli. Ne. Imajo pa lahko samo, če Evropa resno dela skupaj. To so sicer pomembna, ključna vprašanja, posebej zeleni prehod, pa vendar se vam zdi, da je to tema, ki zaradi svoje kompleksnosti lahko nagovori volivce in volivke. Sploh v Sloveniji se soočamo z izjemno nizko volivno udeležbo. Jaz sem pripričana, da je točno to problem, da zelo težko razložimo ljudem, te, ki se z evropsko politiko ukvarjajo ali pa nas zanima, tako kompleksne, dolge procese, kjer dejansko so zelo malo vključeni. Ko se v Bruslju kakršnakoli zakonodaje se sprejema, to sprejema Evropska komisija, Evropski parlament, države članice imajo zadnjo besedo in težko nekomu iz ulice razložiš, da lahko vpliva na kakorkoli njegove mnenje o, naprimer, migracijah. In to je, po mojem, najlepši problem. Vas lahko vprašam, ker ste omenili migracije. Tako, mimo grede, ena od anket, ki smo tudi imeli v delu, kaže, da naj bi napoveduje, da naj bi bila volivna udeležba v Sloveniji letos za 10% više, pa bomo videli, koliko bo uspela politika prepričati z nagovarjanjem ljudi. Ampak, gospa Kleva, vi prihajate iz Kopra, omenili ste migracije. Migracije so pač lahko razumljiv pojem, ne, za še okrog ljudi. V Kopru je kar nekaj razburjeno povzročila napoved, da bo prišel v koprsko gledališče gospod Janez Janša, prvak SDS-a, ki naj bi govoril o varnostnih tveganjih in migracijah. Ja. Kakšen je vaš odnos do tega razburjanja in pozivov k prepovedi tega dogodka v koprskem gledališču? Ja, to imamo ravno danes, v sredo, ko to snemamo. Javna tribuna je pač je napovedana. Jaz osebno pač za parlamentarno stranko oziroma najdaljših tradicij v Sloveniji, ki želi imeti tribuno nekje v Kopru, pa nimam težav s tem. Ne vem, pa, ni mi pa čisto jasno, v kakšno smer gre. Si lahko samo predstavljati, v kakšno smer bo šla razprava danes in to sigurno ni razprava, ki bi jo jaz kot levo usmerjena političarka ali pa tudi... Pa boste šli na to, ker bilo rečeno, da bo gospod koprski župan se udeležil, ne? Ja. Žal ne. Župan se ne bo tega dogodka udeležil, jaz pa tudi ne. Jaz se pravi, ne boste na lastnih ušesih poslušali. To je moje, ja. Ne? Tako, vem. Jaz pač imam svoje stališče in vrednote, kaj se bo govorilo. Vrednote, tako, ki težko se upadajo s tem, kar SDS in predsednik zagovarjajo. Vem pa tudi, sem pokričala tudi do levega pola, ki na migracije nimamo verjetno najboljših odgovorov. Zavedamo se vsi problema, tako na desni, tako kot na levi strani, ampak jaz še vedno menim, da ljudje, ki potrebujejo zaščito in dom, da so dobrodošli pri nas, ker enostavno določene poklici ne bojo več, sistem nam na nek način ne bo deloval, ker jih uporabljamo, ljudje večinoma, kdor hoče delati, se lahko zaposli, imamo najnižjo brezposelnost v državi in velik del tega pač oddelajo migranti, ki pridejo v našo državo in jaz sem na njihovi strani in jih bom vedno podpirala, tako da se ne vidim na taki tribuni. No. Gospod Peterle, če bi bili v Kopru, bi šli na to razpravo? Jaz bi šel na tako ali drugačno razpravo, če bi bile točke zanimive. In jaz zdaj po 30 letih alergije na Janeza Janšo, kar mislim, da
pomeni izgubljene energije v napačni smeri. Se sprašujem, kaj imamo od tega. Jaz razumem, zakaj so določene napetosti, ampak vesel bi bil, če bi gledali na to skozi svobodo govora in mnenja. Ne? V tej državi bi moral imeti pravico vsak, ki dela proti ustavi ali zakonom, povedati svoje mnenje kjerkoli. Ne? In problem je v tem, vidim jaz, ne, da ljudi niti ne zanima, kaj bo povedal, ampak narobe je to, da govori Janez Janša. Ne? To pa odklanjam. Ne? To mi pa ne diši po demokratičnem. In jaz bi si želel, da bi bili zmožni v enem dialogu govoriti ravno o tem resnem problemu, ki ga je gospa Kleva omenila. Ne? Danes, jaz se spomnim, kako so kritizirali Orbana, ki je rekel, hočem, da vem za vsakega, kdo je in da gre čez mejo urejeno, ne kar kjerkoli. Ne? Danes je to evropsko stališče in jaz se tudi zavedam, lejte, rodilo se je lani 800 otrok manj. Ne? Pol manj, kot se jih je rodilo, kot sem se rodil jaz. Ne? Takrat jih je bilo 32 tisoč, da jih je slabih 16. Ne? In Nemčija rabi 10 milijonov delovnih breku roka oziroma manjka toliko delovne sile, recimo. Ne? Je pa vprašanje, kako ti do delovne sile prideš. Ali tako, da ti jo pošiljajo v valovih neke združbe, ki služijo na vse mogoče načine, ali da poteka to na urejen način. Mi brez migracije že dolgo ne moremo, ne? Ampak je vprašanje, ali teče to na urejen, zakonit način, ali pa imaš valove čez mejo, ki jih ne očitno ne kontroliramo več. Gospod Peterlej, če se mogoče vrnemo kar na Evropski parlament in volitve in volivno udeležbo, ali menite, da bo tudi zadnje afere so omejale pomembno ugled Evropskega parlamenta? Govorimo o podkupovanju. Ja. Kot jaz razumem, ljudi, ki jih srečujem, pričakujem dejansko višjo udeležbo na evropskih volitvah, okay. Ker ljudje razumejo, da gre zdaj pa zelo zares in da bo njihova prihodnost precej odvisno od tega, kaj se bo dogajalo v Bruslju. Ali bodo enotni na temo vojne v Ukrajini, ali bodo našli prave odgovore na energetsko skrbo. Vidite, kakšne so položnice, vidite kmete v Nemčiji protestirati, ne, ker denarja zmanjkuje, ne, na vse konce se ga ne da deliti, ne, in je zato vprašanje pravičnosti in solidarnosti v drugem kontekstu, kot je bilo še pred 5 leti, bi rekel, ne, Evropa nima več tukaj denarja, kot ga imela. Amerika drago prodaja svoje energente, se pravi cene, ne bi govoril zdaj na veliko inflaciji, ki jo poznamo. Ne? Torej, mi se soočamo z več problemi hkrati in zato potrebujemo dobre politične odgovore in mislim, da se ljudje bolj zavedajo, da jih udirijo pomembno, kakšne ljudi imamo v Bruslju, ali bodo zastopali to smer, ali bodo uno rešitev, ne? Tako da jaz pričakujem več, ste imeli še eno... Podkupovalna afera. Ja, ta je, torej, ni bila prva, ne? Tukaj so bile zdaj neki ukrepi sprejeti, a ne? Imamo inštitucije, ki se lahko s tem ukvarjajo. Ne? Mislim, da nasploh političen poklic ni ravno zelo gorozet, bi temu rekel. Ne? Ampak, lejte, mi tam potrebujemo naše zastopnike. Ne? Ta škandal gotovo ni prispeval k ugledu parlamenta, ampak ne moramo zdaj načes vse obsoditi, da so vprašljivi, skorumpirani ali kar kriminalci. Ne? Ta zgodba je dobila nek epilog, ne? In jaz upam, da se ne bodo ponavljali take stvari. Koliko so te afere, recimo tudi to s podkupovanjem, povezane s temi lobisti, ki jih je Bruselj poln? Ste imela vidno kakšne izkušnje s tem, ali ste se jih izogibala, gospa Kleva? Jaz sem imela kar veliko izkušenj z velikimi lobističnimi giganti, ampak vse kar pozitivne, kar so vsi dogajali točno določenem kraju, to je v moji pisarni, vedno je bil nekdo zraven, sem se držala osnovnih pravil, transparentnosti, integritete, ki jo pa itak vsak človek mora imeti pri sebi in
ker sem ravno prišla kot nadomestna poslanka od Zorana Talerja, da sem morala veliko soočati z temi vprašanji. In kar sem takrat ugotovila in tako kot je gospod Peterle sam omenjal, gre za nekaj posameznik, ki dejansko uničujejo ugled potem celega 700 in več poslancev Evropskega parlamenta za prihodnost in za preteklost. Ne? Tako da lobisti, ki prihajajo z nečistimi nameni do poslank in poslancev, so tisti, ki točno vejo, komu naj pridejo. To so mi vsi govorili. Kaj so to nečisti nameni? Da pač mogoče, da je tudi podkupovalno idejo. Do mene se to nikoli ni izrazilo, čeprav sem imela veliko opravka z bankami, ker sem se ukvarjala z zakonodajo glede davčnih oaz. In so prihajali tudi davčne oaze, ne, ki pač, kjer se skriva denar bogatih ljudi, korporacij. In sem delala res na tem področju in nimam niti ene slabe izkušnje. Je bilo pa teh stikov veliko in sem jih sproti prijavljala. Pa če se držiš osnovnih pravil lobiranja, nimaš, jaz mislim, in imaš svojo lastno integriteto in rad spiš po noči mirno, mislim, da nimaš težav s tem. Ste pa verjetno slišala, ne, kar se je tudi v zvezi z drugimi našimi evropskimi poslanci, ne samo z gospodom Talerjem, namigovalo o tem, da so neka vabila sprejemali ali pa kakšna darila za soproge dobili in tako. Kakšne so bile vaše izkušnje, gospod Peterle, z lobisti? Jaz sem imel veliko interesa lobistov, zlasti po zunanje politični, pa tudi po okoljski strani. Ne. Lejte, lobisti so nekaj najbolj normalnega v Bruslju. Ne. Zdaj, vprašanje je, kaj delajo, kako hočejo svoje interese uveljavljati. Če se ti javi prvi mož evropske kemične industrije, ali drugi človek Microsofta, ga ne boš odgnal. Najbolj, da govorim z njim, kot da berem, kaj njegov portparol povedal na tiskovni konferenci. Ne. Reku, preko lobistov imamo mi, oziroma tudi niti niso lobisti, te, o katerih sem govoril, ne, so pa prihajali s svojimi svetovalci, oziroma lobisti. Ne. Torej, tega povpraševanja je toliko, zlasti, če si ti poročevalc. Ne. In vedo, da poročevalci ima ključno besedo, ki na koncu on napiše, kako naj se glasuje. In pol politične skupine sledijo temu. Ne? In recimo se spomnim, ki je šlo za Krko in drugo generično farmacevtsko proizvodnjo, ko smo bili mi še opazovalci v Evropskem parlamentu in je bila tista rešitev za Krko in za Lek je bila zelo slaba. Ne? In seveda smo se takrat pogovarjali, kaj narediti in jaz sem poročevalcu Elmarju Broku rekel, Elmar, če bo to tako ostalo, ne, in politična skupina imela že podporo stališču komisije in se rekel, mi ne moremo tako stopiti v Evropsko zvezo s takim udarcem po naši farmacevtski industriji. In sem ga prepričal in on je prepričal še druge in smo potem glasovali proti temu in smo uspeli. Ne? In kot sem rekel, poročevalci imajo gnečo pred vrati, bi se temu rekli. Ne? Zdaj, se strinjam z gospod Klevo, ne? Treba se držati pravil, je pa včasih, ne ste omenili, lejte, recimo imaš super konferenco na temo zdravja. Ne? In recimo, jaz sem bil, meni se rekli, Mr. Health, ne, gospod zdravje, ker sem vodil na skupino za boj proti raku. Ne. Pa vidiš, da to konferenco financira recimo samo ena znana farmacevtska industrija. Ne. Ne, in jaz recimo, če bi bila taka konferenca, ja. Ne vem, v Južnji Afriki, ali kaj sem kaj na Maldivih, ali je to sporno, da se gre, mislim... Lejte, to pravila so tukaj jasna. Imeli smo tudi nek zaplet z Azerbajdžanom, ja, če se ne motim. Ne, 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 ker včasih dobiš tako lepo vabilo, ne, ali pa recimo je neka, mi smo šli tudi na Bližnji vzhod, ampak nismo bili vabljeni strani lobistične organizacije, ne, ampak je pa včasih tudi težko ločiti, kaj je tkvana civilna družba, ne, ki tudi cuka poslanke in poslance in kaj so, breku, lobisti. Ne. Torej, Brusel je pač en izreden interesni svet, v katerem
moraš, ne bomo prišli zdaj na prvo vprašanje, znati razbirati te interese in vedeti, kdo te vleče kam in kaj bi pri tem rad. Ne. Nimata, oziroma nimamo kristalne krogle, pa vendarle, ali po letošnjih volitvah pričakujete kakšne tektonske premike na ravni koalicije? Ali upata, pričakujete, da se bo ponovila koalicija EPP, socialistov in liberalcev? Jaz pričakujem, da vsaj po dvojnih raziskavah od poletja do danes, ker sem jih brala, da neke velike sprememb ne bo. Bojo okrepljene nekoliko te euroskeptične pa skrajno desne stranke, kar je pač to rezultat trenutne situacije v Evropski uniji. Mislim pa, da vsak od teh treh največjih strank bo nekaj izgubila, ampak na koncu bo najverjetneje to tudi koalicija. To je pač. Jaz pričakujem, da bo prišlo do nekega zasuka ali večje teže v smeri desnice, če temu tako rečemo, in tako anih neodvisnih, ne, oziroma identitete. In zdaj je zaenkrat Evropska levica masira Evropsko ljudsko stranko, da je spremenila stališče glede klimatske politike. Ne. In tukaj vidim, da je prišlo do neke delitve in del EPP-ja je gotovo bliže kritiki bolj desnih strank do te klimatske politike, kakor pa na levo, če temu tako rečem. In EPP bo morala razmišljati tudi o svoji identiteti. Ne. Če se ponovi koalicija, ali pričakujete razpad EPP? Marsikaj je v zraku dejansko. Zdaj bo kar veliko okroglih mis o prihodnosti krščanske demokracije, Evropske ljudske stranke in tako naprej. In vem za nekaj strank, ki pravijo, če bo tako in tako, ostanemo noč, če ne pa gremo. Ne. Gremo, ne. To pravi tudi SDS, ne? Če ampak, ne, kot sem jaz razumel, samo če ne bo tako in tako. Ne? Lejte, Viktor Orban je že včel, oziroma so ga izšli, če tako rečem. Ne? Zdaj vprašanje je, kaj bo z Melonijevo. Ne? Na Poljskem smo doživeli neko spremembo, ampak ne vem, ali se bo pokazalo tudi na evropskih volitvah. V Avstriji vidimo, kam gre zadeva, gre v smer zmage svobodnjakov. V Nemčiji napreduje AfD niti brez velikega truda. Ne. Zdaj je vprašanje, kaj bo po teh zadnjih dogodkih, preko, lahko pride celo do prepovedi, mečken dvomim, ampak v Nemčiji vidim jaz samo priliko za še večjo polarizacijo. Ne. Skratka, po črto, evropske volitve bodo vsekakor pomembne. Najlepša hvala vam, da ste bila gosta za vajne poglede. Mi, dragi gledalci, poslušalci, pa se vidimo prihodnji teden. Hvala za povabilo. Hvala.